Smo v času med Stalinovo smrtjo in med trenutkom, ko je Krešimir Čosič dvignil pokal za osvojitev svetovnega prvenstva v košarki. Na Filipinih. Popova šapka, popova šapka, popova šapka, popova šapka. Iskop! Iskop! No, da pa jaz rejne govorim. Rejte malo! Ti me gledaš? Čist presrano, strašen, kavo zdaj, kavo zdaj. Ko si prinesla mi jasmin in rekel sem, to cvet je boleči. Vrača nazaj, pokaž več, ko sa lepo, ko pa še potka, vse tvoje, bistro se več. Med 26. decembrom leta 1990 in pa nekje 2090. Poglejmo, če bije srce. Pa bom Zojico